Dobro večer, dragi prijatelji, dobrodošli na današnjem nenavadnem, malenkost drugačnem uvodu v ta sobotni fotofiniš. Zdaj boste rekli malo, Andrej, a sem tukaj prav zaznal, prebral, da si napisal, da je naslov teme 40 manifestacij ponosa. Človek, a si normalen, a ne veš, da je sobota zvečer čas za kakšne druge, bolj prijetne, take domače, lahkotne teme? Pa ja, verjamem, da je ne čas za kakšne bolj domače, prijetne teme. Hkrati pa verjamem tudi to, da sem se predvsem odločil za to temo danes, ker sem opazil, hvala, me veseli, da zdaj zvok dela, da je slišno, ker sem opazil, da bo treba na enih zadevah malenkost začeti šraufati, ker me je na žalost v velikih situacijah nekaj, čemu nekdo sicer reče zdrava samozavest, samopodoba, občutek lastnega dostojanstva, v veliki meri mogoče do te mere prikrilo, da sem začel mešati dostojanstvo ali pa samopodobo ali pa nekaj, čemur ne, dan danes veliko ljudi reče, da je to nekako treba tako živeti, ker se ponos smatra za vrednoto, da mi je začelo nagajati. Zato sem v Mahabharati s pomočjo lekcij Aleksandra Hakimova zbrsko zapis, kjer opisuje 40 manifestacij ponosa. V Evropi dan danes se smatra ponos kot za neki uno, ho, celo reklame za določene pijače imamo, kjer se pravi s ponosom do groba in dejansko greš s ponosom do groba. In na vzhodu pa recimo se pa smatra ponos za najvišjo obliko, za najvišjo manifestacijo neumnosti, bedarije, budalaštine. Zato, ker bolj kot je človek izobražen, bolj postane ponižen. Ponižnost gre pa fantastično skupaj z odločnostjo, z neustrašnostjo. Isto. Ampak hkrati z nekim zdravim pogledom na svet okrog sebe. Zato bi rad danes 40 zadev izpostavil, ki so opisane v Mahabharati, kjer lahko prikrito vidimo sami, ali smo pod nezdravim vplivom ponosa, ali smo praktično sveti ljudje, ki nekako drugi še niso tega opazili, ne, nekako rabijo še cajt, da to v nas prepoznajo, ali smo dejansko še na eni taki dolgi, prijetni poti, ki bo večinoma tkana iz tega, da bomo z leti s pomočjo, naj se je gospod zjutraj vprašal, ne, kako postati ponižen. No, ena izmed finih učiteljic ponižnosti je profesor Šiba, poznate? Profesor, ne, Draga je ime, Šiba se popiše in praviloma človeku pomaga, da postane vse malo ponižen. Jaz sem prejle en dogodek, smo jo organizirali in nisem dosti preveril, kako je z zamikom prenosa na Zoomu in pa na Facebooku. In mi je dožal, da nisem omogočil dostopa do perfektnega predavatelja, Dmitrija Smirnova, ki sem prepričan, da ima ogromno čudovitih lekcij za predati. In tudi, ko lekcije poslušam, to je čista genialnost, popolnost. In vidim, da je to bil tudi rezultat mojega ponosa, ker nisem v zadostni meri prej se prepričal pa preveril, kako vse tehnika dela. Zato, evo, dajmo iti na en reality check. Danes bo predavanje najdlje do 5 do 8, zato ker gostimo zvečer eno fantastično predavateljico, ime je Amela Karkin, moja velika inspiracija iz Bosne, ki mi je čisti primer preprostosti, dobronamernosti. Me je še vprašala prej, Andrej, ej, jaz sem enostaven človek, jaz sem preprosta oseba, kaj ljudje pričakujejo, kako filozofijo od mene? Ne, to pričakujejo, to dobroto iščejo, to enostavnost se rabi. In dajmo nekako iti skozi to. Zdaj, verjamem, da je tendenca potem, ko bomo to poslušali, bomo, aha, jaz točno vidim, da je moja žena, točno za njo to piše. Ne na tak način poslušati. Literatura, ki jo bom recimo danes predstavil, je povezana z tem, da probamo pri sebi pogledati, kje mene mogoče slepi določena zadeva pri meni, ki nima v zdravem, normalnem človeku kaj delati. In pravi, prva nekak znana manifestacija ponosa je, vidim, da tudi obisk danes malo manjši, zato ker nekak tema, Andrej, pa kjer najdeš temo, ponos, sobota, zvečer, smo mislili, da boš dal okej, okay, ne, ha, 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 hi, hi, ho, ho, ho. Najboljš je tudi ponosa se znebiti tako, da se znaš svojim neumnostim smejati. Tako da vidiš, oh, kak sem res, ne, ker kadarkoli se na račun drugega smeješ, to ni v tem spisku, ampak to je vse povezano z parazitizmom ali pa z ne ravno najbolj zdravim odnosom. In pravi tak, da je prvi, jasen, ne, indikator, da imam vedno prav. Nekateri že poznate citat mojega dragega dedka, svetega Petra. Pravi, Peter, najprej se bomo zmenili, pa upaj, tako kot jaz rekel. In sem opazil sam, da sem veliko kvalitet dedoval, na žalost ne tistih,
ki mi jih je učil, da je vedno na isto mesto postavil vse, ne dosleden biti, ne delati, ne roke so tiste, delati. In teh stvari se nisem naučil. Naučil sem se pa ene neželene kvalitete. Se pravi to, da poskušam pretirano včasih stvari po svoje kontrolirati in da ne znam dojeti, da se tudi jaz včasih zmotim. In kadarkoli vidim, da uspem se prav napako popraviti, upravičilo je znak tega, da je človek ponižen vse malo. Eden aparat reče, ja, raj umrem, ko pa da se spremenim, pa ko da se upravičim. Ja, se bomo vsi res nekje nekoč telesa ne odložili, ampak je vse en dobro tukaj vedeti, da reč, le, moja napaka, hvala ti za razumevanje, za toleranco, vse vidiš, da se tudi sam učim, fantastična lastnost. Potem druga točka, pokroviteljski odnos do drugih in gledanje na nje z viška. Tudi nekak jasen simptom, da če na druge gledaš z viška, da ko od nekoga nekaj rabiš, ono si pokroviteljski. Jaz sem videl pri sebi, recimo, ko sem igre včasih gre za to, da od nekoga nekaj dobim, ono vse bi dal za človeka, vse bi dal. Pa vidim, pa čakaj ima, zakaj ne znam jaz biti do vseh enak. Ne samo do tistih, od katerih imam različno določeno osebno korist. To pravi je isto manifestacija ponosa, ampak to so neke jasne, kjer na začetku dajemo, pa naprej bojo še bolj tiste prikrite se pokazali. Če imate karkoli za vprašati, za pojamrati, če bi rad se kdo spovedil javno, ne, evo, tukaj nimamo kapeljce pa oziroma spovednice pa tam nekaj zašepetaš, povejte javno, ja, jaz sem tudi takšen. Evo, ti to o meni govoriš. Ne pisati, aha, lej, točno to je predavanje za mojega fanta. To bi mogla njem pa staršem povedati šefo. In pravi naprej, to je tudi ena izmed jasnih manifestacij ponosa. Aha, ne, za druge govori, za druge. To je simptom gune, strasti se reče. Ljudskosti, bi rekel nekdo. Simptom vrline pa pomeni, zdaj pa o meni govori, ja, velikrat imam, rada imam prav. Pa reče, občutek lastne pomembnosti. Ko stopi nekdo v prostor, to mora vsi videti, ustati se. Kaj mora reči na lekciji? Kaj narediti, ko pride pomembna, slavna oseba v prostor? Prav nič. Nič, nekaj. Tako kot vsak drug, nobenih razlik delati. Zakaj bi na bazi telesa delal razlike? Ne, mi pa, moje mnenje, moja teorija, dve knjige napisal, pa predavanje, vidite, vsak dan ga posluša 50 ljudi. Ne, in to je vse na račun tega se lahko človeku bilda ponos. Zato je ena izmed zelo dobrodošlih stvari, da veš, da vsak svet enako kot ga sam, doživlja sebe, smatra za sebe, isto kot jaz smatram sebe za sebe, vsak od vas. Je pa to jaz, moje mnenje. In daje vsak izredno težo temu, kaj si sam misli, kaj bi naredil, kaj on misli, da je prav. Zato pravi, nekdo, ki je ponižen, bo avtomatsko rekel, le, jaz nisem nič ekstra. Preprosto sem avtentičen, hvala Bogu, o tem bo kasneje Amela govorila, sem pa nekje tukaj, tako kot je še milijarde ostalih. In en učitelj je rekel, ko je tako zelo rad je kontroliral druge, pa je prišel pa do učitla, pa je rekel, učitelj ga pa tako lepo poučil v enih stvarih. Pa je rekel, veš, ta moja Krišna, v enem malem vesolju, ki se mu reče to vesolje, kjer smo mi, v enem takem malem planetu, ki se mu reče Zemlja, v enem takem mali državici, ki se ji reče ZDA, v enem takem malem mestu, ki ni tako malo, ki se mu reče San Francisco, v enem takem mali četrti, ki se reče Long Island, v eni taki mali ulici, ki se reče Ruska, v eni taki mali hiški, ki se reče Blok, živi en tak velik, en tak mali gospod, z enim takim velikim egom, ki ima naziv Svami, pol doktor je po izobrazbi bil, pol učence ima svoje in ima občutek, da je izredno pomembno in vete, a si ti moraš misliti. Zato, če bi vedeli mi, kak smo mi majčkini in tudi kak je naše mnenje praviloma, to sicer zdaj ni privlačno, New Age ne bo... Jaz se pravičujem, če je kjer od New Age guru jo tukaj prišel poslušati. Jaz sem dolžen stvari povedati, tako kot je, ampak nismo, spet lahko delamo čudovite stvari za cel svet. Ampak mnenje moje, pa ne vem, kaj počneš, lahko delaš lepe stvari, ampak lej, prijatelj. Koliko časa vi recimo razmišljate o sebi? Danes vidim, da ne bomo uspeli vseh 40-ih razdelati in bomo nekje, ajde, maks 20, pa bomo z ostalimi nadaljevali kakšen drug dan. Je, koliko časa o drugih razmišljate, pa koliko seb vsak dan? Iskreno mi povejte. Ure. To zakaj govorim? Zato, ker se veliko recekiramo. Ja, pa veš, kam je rekla? Veš, kam je rekla? Si moraš misliti, kam je rekla? Pa veš, kaj si bo zdaj narod mislil meni? To je isto simptom ponosa. Kukor da zdaj pa jaz, ne morem se nikoli ne zmotiti. Narod si bo mislil marsikaj. Večino časa narod tako ali tako seb razmišlja. O svojem zobu, o svojih kreditih, o svojem vrtu, o svojih otrokih, ja tako, ne, o temu. In ne se tle preveč sekirati, preprosto, lej, kva, gremo dalje.
Tako da to je s tem povezano. Če te imeli karkoli me zakomentirati, vprašati, zagroziti, ker o takih resnih temah govorim, ob takem terminu, ko ne, je, vprašajte, komentirajte. Mojca prav, ja ta ponos, pa jih dobiš pol ponosa in taka lepa besedna zveza. Ne, ste videli ona slikca na spletu, kjer je en gospod visi iz klifa, se drži za tako vejco tanko, zgori mu eden sicer roko stegne, ne, en tak močen, močno vidi se mu bic, tak razvit, močen. Pa reče, alo, dej, prim, roko, prim, ne, pa viš tak gospod, pa za eno roko se vejco drži, v drugi roki ima pa eno polno vrečo, ne, na vreči piše pa ponos gor. In nam je težko včasih spustiti. Spustiti. Smo preponosni čas, da bi za mnenje vprašali, za vprašanje, za komentar, za korekcijo. Zato rabiš biti fejst ponižen. Danes je prišel moj izredno dober prijatelj iz mlajših let do mene na obisk in sem bil tak vesel, ki je rekel, le vidno, treba par stvari spremeniti. Dej mi tisto tvojo knjigo, bi rad videl. Sem si mislil, pa, ne, ti boš, ne bi si nikoli mislil, da boš ti knjigo, ne, sploh pa mojo knjigo nikaj me kot čurake vzel. In je znak, evo, iskrenosti, preprostosti, dobronamernosti. Zato se reče tisti, ki ste pametni, se učite za s poslušanjem. Jaz, ko sem manj pametni, se učim kako? Ne? Leti vsa posad, pa prideš, ne, zanj sem bil za, ste videli, nek buško je bila, pol je bila na učku, ena taka, ne, pol je na nosu je bilo neki, ne, rana. To so vse rezultati tega, da človek mora malo, in tudi zakaj so v templjih, v hramih, praviloma strehe malo dole spuščene, oziroma vrate. Ko prideš noter, vse. Jaz sem celo avto, ki sem ga pred časom imel, tisti, ki ste se z mano velikrat vozili okrog. Vete, da rad v avto, ki je, probam kaj tazga povedati. Pa sem sprva mislil, da je zaradi mojih gostov v avto se tista plahta, ki skrbi, ne, se prav, ki ščiti ljudi pred plehom, neka plaht, ne, platno, da se je zaradi gostov dol spustila. Danes verjamem, da se je verjetno bolj zaradi mene spustila dol, da bom postal malo bolj ponižen, da ne bom hodil tak, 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 tak. Ej, poslušajte me, narod, te videli, kaj bi jaz rekel. In ona prav, da je mene bolj skrbi, če sem prav naredila. Pa to je lepo, da te malo, ne, da želiš biti dosledna, da ga ne biksaš preveč kot nepotrebno, ne, kakor se, kakor gre. Pravi četrta, poniževanje sebe in drugih. Čisti simptom ponosa. Se pravi, če probaš in tudi samega sebe ponižati. Nizka samopodoba je druga plat nizka samozavest, oziroma ponosa. Kjer proba nekdo, se pravi, svojo veličino, svojo moč v tem kazati, da sebe ponižuje, da spet sebe daje v središče, ste opazili. Ja, pa jaz, pa jaz, pa jaz, pa jaz. Pa daj pozap na sebe, človek Božji, daj pogledaj malo okrog sebe, ko lahko narediš s tem, kar ti je dano. Jaz sem danes kar bil ono malo razočaran, zato ker sem, evo, premalo aktiven. Bo te rekli, zdaj pa kak je premalo aktiven, dvakrat na dan govoriš, človek Božji. Ne, ko pa kaj druge stvari, ne. Ampak, ker verjamem, da lahko človek, če se malo angažira, lahko naredi krasne stvari za ostale in nikoli drugih spuščati. Mi druge tak radi spuščamo, zato ker na račun tega sami, ne, malo više izpademo. Oh, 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 zdaj sem mojico malo spustil, pa zdaj sem bredo malo ponižil, pa zdaj sem tukaj, da sem na ženo zdaril doma, zdaj sem pa jaz više izpadil. Čista glupo. Sem, ko to oddaleč gleda, si misli. Ne? In zato ne sebe žaliti, ker prva faza, mi smo vsak od nas, je tudi izvora nekako božanskega učijo spisi. In če bi se tega zavedali, ne tega, da smo bogovi, ampak da smo povezani z njim, da imamo božanske lastnosti, ki so pa malo uspavane, ne bomo sebe žalili. Če bomo vedeli tudi, le, da je vsak od nas sedaj zmot, naredi kakšno neumnost, veš, le, to je tako mora biti včasih. Včasih je namenjeno, da narediš kako neumnost. Mora tako biti. Zato rekli, čak, čak, to lahko nekdo izkorišča, pa na sodišču reče, da mora, ne, ne, to ne bomo izkoriščali tega. Ampak da je, če sploh, če se kriviš, da je tako, kaj je zapisala spoštovana Ana, da je, lej, očitno, mogoče pa mogli tako biti. Mogoče pa mogli tako biti. Ne sme ti pa nikoli prijetno pamet, da druge ponižuješ, niti podrazno, ne. Pametni druge dvigajo. Poznate rek, človeku sem pomagal prijeti na goro in sem opazil, alo, jaz sem tudi na hrib pršel. Sem tudi na hrib pršel, če druge dvigaš. In pametni druge dvigajo, ne s pametni pa druge spuščajo. Potem peta, misli, da si boljši od drugih, hvališ se, hvalim se, oh, oh, 100.600 predavanj, 6 otrok, imamo doma bajto, prikolica, Fiat, ne, Fiat. Pol žena mi je zvesta, žena sicer, ne, te tam gleda, če izmeri ni bilo, ampak nekako, ajde, dej, ne, lahko misliš, otroc, oh, oh, vinogradi pomagajo, Zoisova štipendija, pokali na zidu,
To sem pa jaz narisal, moj zakon, moja knjiga, ste videli, moja knjiga, prevedel, slika, še v zadju, slika, ste videli. Čisti simptomi ega, ponosa. Čisti simptomi ponosa. Trosunovo sem rekel, zakaj, da sem malo evo, potegnem ven, da je na sliki zadi njegovi, moja slika, zato ker njega pa nihče skoraj ne pozna tukaj. In da mene pa njih par ljudi pozna, pa da bojo rekli, ne, mogoče pa tega sem zanič pa nekaj pametnega povedal. Sicer je rekel sam, da se ni sam tega zmislil, pa dejmo mogoče v kjer lažji vzel. Pa tudi verjamem, da je sigurno z manj s ponosom povezano, lepa, saj na eni drugi knjig bom, če še nimam svojih. Zato ena velika iskrenost je ljudi, če znajo sposobni biti svoje, pogledati malo, kak ne se nam rado kaj skrije. Ker verjamem, da eden, ki proba sploh ta svoj ego razbrati, ne boš nikoli trpel v življenju, smejo se boš, najbolj se boš sebi smejo. Nikoli ne boš užaljen, ko še pa ja, lej, vidiš, tle se ne bedaka dela mi sebe, glumim. Ampak tak ali tak tisti, ki mantre pojete, tisti, ki berete, velik tisti, ki imate učitelje, svoje mentorje, inspiracije, guruje, kakorkoli tem rečeš, bojo avtomatsko se procesi učenja še hitreje sprostili. Ker modrost uči, da se ponosa ali pa lažnega, se pravi ega, ne more znebiti sam od sebe. Ampak rabiš pomoč od ljudi, ki te ima res radi, ki ti pokažejo zadeve. Tako da, hvaliti se nima nobene potrebe. Če si kupil nekaj lepega, fantastično, tih bod. Če si dal nekomu 100 evrov, pa tih bod. Če si nekoga, če si dal hrano, pa te tih bod. Kaj se hvališ s tem? Tih bod. Modrost uči, da v tistem hipu, ko poveš, ko si nekaj dobrega naredil, avtomatsko zgubiš vse dobrobiti, kar bi sicer tokom časa dobil. Na diskreten način, trajen način. Ne govoriti o tem. Imel sem prijatelja, ki je bil tak mojster, nič ni govoril ostalim, preprosto je delo, tiha voda. In živiš, vidiš ga danes živi na izredno lep način. Potem šesta, sposobnost postavljati nasprotnika v neprijeten položaj. Tukaj pa, evo, nekateri izmed vas, ki tudi včasih kaj komentirate, včasih kak video podelite, včasih kaj skuhate, ste izredno spretni v tem, pa tudi sam sem verjetno znotraj te kategorije, mogoče ste se to od mene nalezli, da ste mojstri tega, kako nasprotnika spraviti v neprijeten položaj. In včasih točno to rečeš, kar je treba najmanj reči. Točno veš, kaj najbolj boli. In še posebej javno to narediš. To bi mogli nas biti sram, da smo kdajkoli kaj takšno naredili. Sram. In ne, tega niti podrazno več nekjer dela. Ker to se z žlehnobo enači, ne samo z ponosom, ampak z zlobo. Sposobnost postaviti nasprotnika v zelo neprijeten položaj. Potem sedmo. Kontrolirati situacijo. Vendar biti, ne pa biti pripravljen za prevzeti odgovornost za to, kar se je zgodilo. Poznate kazga tazga. Jaz sem videl sam pri sebi. Velikrat probam, hočem, da bo tako kot je. Tako, pa vidim, gre pa nekaj narobe. Ne, čakaj, vse tole je Tina imela čest, pa tole je imela breda. Ne, simptom ponosa. Če si kjer piše, lahko vam tudi pošljem, recimo, citate na šteto, da ne bote zdaj. Čeprav fajn je pisati, da se tudi malo, ne, da si. Pa ena izmed zelo priporočljivih zadev, ki je sploh v modrosti, se sugerira, da človek, če bo imel, se pravi, če vedno dojame, da karkoli se je naučil, karkoli ve, se pravi, sposobnost, da se naučil hoditi, nisi se samo od sebe naučil hoditi. Če bi me volkulje učile hoditi, vprašanje, ne, najverjetneje bi po štirih se plazil krog. Brat, če bi se sam učil, bi še danes verjetno po dva, ne, ga, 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 re, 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 se učil. Pisati, predavati, da ne rečem, to se vse naučiš od neverjetnih oseb in si strani njih tudi opolnomočen preko tega, strani staršo, da ne rečem, kaj vse so nas naučili. In če bi človek bil zavesten tega, da vse, kar imamo, vse, kar znamo, vse, kar smo dobili, nam je bilo dano. Nam je dano. In še posebej, če bomo zlorabljali vse, kar imamo, bomo zelo hitro to zgubili. Sploh tisti, ki bi radi res čisto živeli. Ti bo oduzeto. Denar, če ga zlorabljaš, ti bo oduzeto. Lepoto, če zlorabljaš, tup, boš dub, ne, pride ti bo nekaj na obraz, špricnel en tak krop in boš ne, flekast. Če pamet zlorabljaš, kar naenkrat bo človek začel pozabljati. Ne, če vpliv zlorabljaš, boš kar naenkrat bo narod šel vsak za sebe. Tako da je zato tak dobrodošla beseda, ki se reče parampara, to pomeni pa nasledstvo, se pravi znanja učiteljev, kjer se vse, kar znamo, kjer se včasih prenaša iz učitelja na učenca, izvorno, se pravi od samega izvora na njegove otroke, do vseh nas, preko svetih ljudi in pa preko staršev, preko očeta in mame. In prva naloga, ki sta je starša dolžna poskrbeti za mlade,
za otroke, da bo ta pravi ruzov, da se lepa vzgoja kaže v odsotnosti ponosa, v dobrem karakterju, v ponižnosti, spoštljivosti, v ustrežljivosti, v tem. Je vse drugo je uspod. Če tega ni, je vse drugo lahko kvečemo večjo škodo, kakor pa. Ne? In danes otroke vzgajamo, ki imajo super spomin, ampak pamet pa ne dela velikrat. Samo spomin se ocenjuje velikrat v šolah. In se dejansko sem ponos. Poglejte, najbolj ponosno, kdo je najbolj ponosna oseba na svetu? Če bi mogli direktno izpostaviti krivično malo eno skupino. Kaj bi rekli? To so praviloma, poglejte, 15-16 let stari ali pa študentje. Ker se samo bilda ali pa ljudje na pozicijah. Ker je to rezultat znanja, ki ni pravo znanje v življenju, je ponos. Rezultat modrosti je pa ponižnost. Hkrati angažiranost, odločnost, neustrašnost, produktivnost, proaktivnost, ampak odsotnost ponosa v čim večji meri. Ne pravim, da sem sam odsoten tega, ampak predvsem tudi zaradi tega to danes lekcijo govorim, da sam sebe spomnim na določene zadeve, ker karkoli bi rad dojel, preštudiri pa podelj kaj, kar si se naučil z ostalimi. Osma točka. Aroganten odnos, nečimrnost, želja po gledanju v ogledalo. Poznate kazga, ki nekako ne, se rad v ogledalo gleda, mogoče kako. Moj prijatelj, pri katerem sem pred časom nekaj časa živel, je sploh nima špegla v kopalnici. Druga oseba, taka, ki se ne srečala. Sicer to ima svoje minuse, ne, danes imel sem en obisk pred časom, kolega ni, tudi se ne gleda veliko špego, ker ni fejst tako doponosen, in solato za zobi šel od doma. Tako da drug prijatelj nima špegla v kopalnici, zato ker da se ne enači s telesom preveč. Da ve, le, to telo sem dobil, cel življenje se mi bo spreminjalo, plus izvorno, jaz nisem to telo, tako kot nisem to avto, ta avto. Ampak telo imam, sem pa oseba, ki v tem telesu živi. In da ne bom preveč slučajno moje košate obrvi ponosne, da bom na moje lepe, take ravne, dolge, sicer umetne trepalnice preveč ponosne, na moje lepe, zeleno, rjave oči ponosne, da ne bom na moj kljukast nos ponosne, pa na moje velike štrleče ušese ali pa na moje fine, ravne, škrgaste zobe. Zato se priporoča, da ne preveč gledati se v špego. Mej ga zato, da za higieno poskrbiš, to bo sploh časih, kjer ga vsekal. Aljaž bo rekel, časih se ponos skriva tudi v lažni ponižnosti. Tudi. Vete, v čem se tudi vidi na predavanjih, učitelji vidijo, se točno začuti na predavanjih, recimo, ko vprašajo učitelji za vprašanja, ko začnejo gostje, aha, govoriti, učiti, aha, to je pa to bilo celo pridigo, celo lekcijo. Točno vidiš, In učitelji nas vidijo iz satelita. Zato je tako dobrodošlo prihajati v stik z učitelji, ki nam lahko pospešijo proces učenja tega, ker če ne, nam bo žena, nas bo pomagala nevede, bo naš glavni profesor, ne, mama je v prvih, pa oče, pa ostali. In zato je tako dobrodošlo te stvari delati. In ja, lažna ponižnost. S tem, da ko poskušaš postati ponižen, sploh na začetku, malo glumiš, malo se pravi, ker nisi, pač začne se, poznate, reče se, fake it until you make it. Se pravi, kak bi to prevedel? Se pravi, fake it until you make it. Na začetku si lažno ponižen. Se pravi, greš, čeprav v umu nisi ponižen po srcu, ampak daj boš nekako ne, toleriral ene stvari, pa vprašal, pa se probo menjati, pa narediti nekaj za voljo tega. Ampak, ko pa vidiš, kakšno moč dobiš, če tako deluješ. Ponižnost je moč. Leta Mahatma Gandhi je zelo ponižen, Jezus Kristus. Leta, kako moč sta dobila. Nekdo, ki je ponosen, nobenega vpliva nima. Kakšen vpliv bo imela žena na moža, ki je ponosna? Ponosni otroci na starše, kakšen vpliv bo imeli? Ponosen šofer, ko ga policaj ustavijo. Kakšen vpliv? V res bo šel. Pa dobil bo 5 evrov kazni, samo zato, ker ni bil privezan, zato, ker je bil ponosen, ker je lajal nazaj. Ponižnost, inteligentna ponižnost, prava, ne lažna. Lažna ponižnost je tudi to, jo, jaz nikako, kdo pa sem jaz tukaj, en bogi tle, politolog, kaj pa jaz vem, kaj bom pa zdaj ljudem govoril, zakaj bi pa jaz zdaj ljudem kamorkoli govoril. To se pa reče tudi lažna ponižnost. V vedah je rečeno, Bhagavad Gita, da si nasilen, če nekaj veš, pa če tega ne daš na razpolago ostalim. Da to ni ponižnost, ampak nasilje celo. Zato imam tak, zakaj nasilje? Ker če nekaj, kar veš, kar je preverjeno v praksi, da je smiselno, točno, koristno, pa če jaz to za sebe držim, ker se pač lažno ponižen, ne, pa je ne bom. Ne, to si sočutja nimaš, prijatelj, te pravega, pa
ponosen si, ne pa lažen, pa len si, ne pa ponižen. Zdaj je fajn za tudi te definicije, recimo kvalitet. Evo, danes predno smo začeli. Sem naredil en spisek 30 seminarjev, s katerim bo mogoče katerega od napovedanih zamenil, tako kot sem današnjega zamenil, ker bi rad še bolj praktične teme predstavil, kjer sem sicer imel napovedane sprva. Zato, ja, to je velika moč človek, če je, se pravi, če poskuša to kvaliteto razviti. Tako da aroganca, pa tako ali tako, biti ostri do drugih, zakaj? Zakaj? In točno vedno sam pre sebi, ko ni dan te prav, ko se čudne volje zbudim, ko sem malo smotan, bom automatsko do ostalih ostri, arogantni. Ko se pa zgodi, vstanem, dan začnem zgodi, ko se takoj prikloniš, pa rečeš, prosim te, dej mi še danes šanso, da je pametno, da naredim, za druge, za svet. Pomagi mi, da bom znal to glavo čudno, ne, tam usmerti. Ker glava me bo vedno, telo me bo vedno na pojslo vlekel, dol manj ležet, um bo vedno okrog neke novice, pa trači, pa gluposti, ego bo mogel, ne, da sem, ohoho, nobenega všečka noga, pa nobenega povabila, pa nobene zahvale, pa nobenega kipa tle okrog Ljubljane, ne, za podobo tvojo. Duša bo pa rekla, pa dej, prijatelj, dej me. Šanso imaš, dubo si redko priložnost delati nekaj lepega za svet. A ne bi uporabil tega redkega luksuza, ki ni vezan na nobeno starost, na noben socialni status, na nobeno stanje, ali je korona, ali je karuna, ali je kikiriki, in daj probi to narediti. Se pravi, s predanostjo, z dobroto, z hakti, na lep način probati nekaj dati od sebe. In bodi tukaj vesel, da imaš to priliko. Ker zakaj? Tudi, lejte, bolj kot je človek ponižen, bolj lahko opolnomočen postane za čudovite stvari v svetu. Bolj kot si pa smotan, lahko, ja, postaneš opolnomočen, ampak se strani divjakov ali pa strani berab. Tam pa jaz ne želim biti pred zraven. Sploh, ko prideš do blagajne, ko se poračuna, kaj si naredil, kje si bil, kaj si rekel, kaj nisi rekel. Ne. In pol pravi 9. točka. Izpostavljanje sebe z bogatstvom, oblačili in ostalim. Da pokažemo, vzemam pa značko, ne, to recimo brandi. Ne vem kaj, jaz sem že od malega nisem maral kakih brendov imeti. Adidas sicer mi je bil všeč, tudi nekak tak stil je bil precej lep. Ampak, ne, ura, ne vem, za pred časem je ena izmed gospodičen kitaro hotela ponuditi za 800 evrov. Sem rekel, pa čaki, kitara, 40 evrov bolha, daj pogledamo, ne, pa bomo malo, ne, zabrenkala gor, kakih 800 evrov za kitaro, ni potrebe. Vesel sem, da ceniš to, kar se dela, ampak dajmo tist denar na drug način porabiti. Bomo nekje nekoč prostore mogoče odprli, pa bomo tam rabili, dajmo kako knjigo natisniti, pa centrom, zavodom je ponuditi, dajmo hrano deliti okrog. To. So napravi, kako pa sedaj s to situacijo corone, ko so ljudje okrog nas prestrašeni in pod vplivom recimo medijev. Kako se obnaša do njih? Super, šeč me praktično vprašanje. Jaz izkušam meriti, kaj še lahko naredimo po tvoje. Lahko jih opolnomočimo, da bo znali sami sebi pomagati. Meriti pa nekoga s tem, da samo jaz se bo vse vredi, sam naprej, pa da mu daješ lažno upanje. S tem časih človeka zavajaš. Zato miriti na kak način? Človeka lahko najbolj pomeriš tako, da mu znanje predaš. Da ga opolnomočiš, se pravi, da zaupaš v njega, da verjameš v njega, da mu s pomočjo znanja pomagaš iz občutka žrtve preiti, da ve hkrati, situacija takšna je, kakršna je. Včeraj sem z enim gospodom govoril, ki je na meji živčnega zloma, pa je sposoben gore premikati. Ampak samo predatno to, lej, svet je takšen, kakršen je, ni to absolutna realnost. So še odgovori na to, zakaj si se sploh ti pa jaz pa tej situaciji znašla? A te zanima? Ne, okej, vse okej. Po pa, dej, malo televizijo prežgi, pa tam enega pivija se odpri, pa, ne. Živijo na svet. Poznate, na tak način se problemi ne rešujejo. In na tak način tudi ne, ja, vse bo vredi, pa ti se kar drugeri, pa kar ženo vari, sej, ne, treba se malo sprostiti. Vsi smo mi ljudje, vsi mi ga lomo, jeta, nisem pristaš tega. Ampak človeka opolnomočiš kako? Tako, da mu daš dostop do znanja. Lepo, glej, vzroki za strah so takšni, vzroki za, se pravi, formula za mir sveta pravi, kaj Bhagavad Gita pravi? Da ne moreš kontrolirati sveta, v kjerem si se znašel. Ne moreš, vidiš, da je lahko dobro skrbi za ženo, za otroke, za vse, on gre v stvari po lufti. Lahko svoje postopke kontroliraš. Druga točka, da vidiš, da je na kljub temu, da
rabiš, iščeš pozornost, fokus, mir, radost, nisi deležen tega v svetu, kjer si se znašel. In pa tretja važna točka, draga, ki pa probite to dopustiti saj v obzir tisti, ki tega še ne počnete. Vse kulture stare modrosti učijo, da ta svet, da nismo v narajskih planetih, ampak da smo v planeti Zemlja, vice, bi rekli tem, v določenih drugih krogih. Srednji planeti, ista stvari vede potrdijo. In pravi, da je del okolja, v katerem smo stalno problemi, stalno neki. In smo v času, kjer intenzivno imajo oblast ali pomoč ljudje, ki želijo biti nas stiskati, tako pa drugač. Zato bi tukaj kaj rekel, nič ne bo, ker se tako uredi. Prvo, evo, zmanjši televizijo, njih jih poslušati gluposti, pa mogoče kako knjigo preber. Knjigo modrosti kakšno preber. Ne tam, kar je eden si izmislil, ko nima kaj druga delati. Preber mogoče kaj iz tradicionalnih kultur, kar so sveti ljudje nam predali. To da človeku mir in pa zavetje. Modrost, svetost, ne pa mediji. Kaj ti dajo mediji? Pred meseci sem govoril s prijateljem, ki je rekel, da KGB in pa FBI, CIA, financirajo in programe, kjer se govori za cepiva in kjer se govori proti cepivom. In kjer se govori za korono in kjer se govori proti koroni. Sam zakaj? Da narod bere o tem, posluša o tem, distrakcija, čas trošimo, možgani se nakisajo, cajt leti, zmanjka nam pa časa za stvari, ki so resnično pomembne. In s tem ostajamo v okovih maje, bi rekli učitelji. To pomeni pa materialne energije. In v teh časih lahko vidimo lepo, kako materialna energija vedno bolj stiska. Omejevanje pravic, strah, pritiski. Kaj pa duhovno znanje uči? Sonja, ti si večno svobodna oseba. Večno svobodna oseba. Si pa svojo neodvisnost malo zlorabila v obliki tega, da si padla pod vpliv materialne energije, sveta, v katerem si. In daj začni spet poslušati vsebinah, o katerih vidno ne poslušaš, probi kaj prebrati, probi dopustiti možnost, da je kaj drugače, kakor je. Deli na samo skrbi, na samo zadostnosti, začni se učiti od ljudi, malo preber, kar učijo velike ljudi iz preteklosti. In preko tega boš dobila neverjetno opolnomočenje in pa neverjetno moč. To lahko naredimo v takih časih. To, ker samo dvoje ljudi so ne, je neustrašnih. Ena so nori ljudje, druga so pa sveti ljudje. In mislim pa, jaz ne bi rad bil v oni ta prvi, še naprej, tako ko sem bil lep čas, ampak bi raj probal nekako se z ljudmi brihtnimi družiti, pa s takim pristopom in videti, da sem se zapletil v eno tako godlo veliko. Rešitev, iz katere je predvsem v obliki poslušanja znanja o duši, o življenju, o odnosih, o čustvih, kar je bilo pred dnevi, o intuiciji, kar je bilo pred dnevi, o samozadostnosti, pa o Bogu osebno. Te stvari poslušati. Tako da krasno sonja. In vidite, ste lahko en tak lep kurirček, en tak lep ambasador miru, zadovoljstva, zaupanja in pa vere, kamorkoli prideš. In to, a ni prijetno občutek, ko lahko nekomu ukrepiš zaupanje, vero, ko daš nekaj od sebe. A ni dober občutek, povejte. Jaz sem vrejeno, da je fantastičen občutek. In sem postal fejst odvisno od tega. Tatjana Tana pravi, da gasiš medve, pa greš v gost, tudi v gozdu, se pravi, to lahko medved napade. Bom zdaj čisto direktno povedal. Narava vsekakor pomaga, ampak še vsem so naši problemi določeni, kjer jih se da s pomočjo življenja zdravega izogniti. Pravi, da celo bolezni, celo smrti se da izogniti. Urška je javno povedala, da je dobila darilo pred kratkim, se pravi, eno tako osebno povabilo, da nekaj časa več prebije v svojem osebnem brlogu in da si vzame čas za sebe. To je to. Vidite, to je inteligenca. Super, lepo, imamo, evo, spremembe, zdajmo, dajmo čas uporabiti. In Tatjana, gost, vsekakor super varianta, ampak nekako vete že sami tudi veliko v spise modrosti špejem, zato bom direktno rekel, da je najbolj pametni ljudje na svetu. Poskušajo absolutno v zavetju gozda iskati znanje, in pa še posebej v zavetju tega, da poskuša večne, navidezno večne probleme premagati, ki pa so bolezen, staranje celo in pa smrt. Zdaj te rekli, pa ta pešec spet neki bluzi, pa kaj ste mu dali za jest, počas je bil pa normalen. Zihar to, zdaj je vegetarijanska, zihar to nekaj s tem povezano, zihar kakva sekta v zadnji. Dajte, pogledajte moj, kaj so veliki ljudje učili. Pa ne pravim, da bi se zdaj v isto kategorijo dajem z njimi, ampak probam slediti dobre stopinje, preverjene ostalih. In na res kvaliteten način težave rešovati. Ne samo s praskanjem, s čohanjem,
kar te spet zasrbi, ampak tako, da enkrat za zmeri rešiš probleme. Da dojameš do si, da vidiš, da Hakimov rad reče, da nekdo, ki ima znanje pravo, nihče drug ne more več z njim upravljati. Zato bi rekli, oh, kar govor tole všilo, če bomo čez dva meseca, te bo nekje, ti bojo davko, ne vem, koliko nabil, pa te bojo zaprli, pa boš lahko pol iz Facebooka, resta pol posnetka nam cepil ven. E, Sokrat je rekel, lahko moje telo ujamete, mojega srca, moje duše ne morete vzeti, pa lahko, ne vem, koliko me trajbate s čimerkoli okrog po svetu. In to želim prodati, draga ekipa, da se ne bomo na neodgovoren način začeli zavedati teh globlih življenjskih stvari, ampak na odgovoren, smislen, sočutni ljubeznijo, kjer bomo probali to našo lepo dušo povezati s tem, da naredimo nekaj lepega z njo in da jo probamo povezati z nad dušo, kakorkoli rečete, in da uživamo v vsem, kar nam bo življenje prineslo. In bomo rekli, fantastično, korona, super, hvala lepa, imela sem čas par knjig prebrati zanimivih. Začela sem se zavedati enih stvari, kjer jih se ne bom nikoli mogla izogniti tudi, postala sem bolj hvaležna, postala sem bolj realna, postala sem bolj mirna. To je to. 90% ljudi pa samo ko kure, brez glave, samo leta cent, ja, jo, en druzga, en pogovori, to, dan sem šel v gost, evo, zjutraj. In bom iskreno povedal, pač z ljudmi se srečaš, da vsi pogovori, kjer sem prestregel, ali korona, ali pa kaj smo jedli, pa kaj bomo jedli. Pa se rekel, fertik. Avtori pravijo, če bi ptice razumeli, kaj govorijo. Prav to sem govoril, aha, tam je červiče, pa tam je červiče, pa tam je glista, pa tam je glista. In ljudje ne bi pa tudi govor, ne samo, vidite, samo hrana je, ki je jest. Vede učijo, da imamo ljudje probleme štiri glavne. In da se večino časa ukvarjamo s temi štirimi stvarmi, v katerih se v ničemer ne razlikujemo od živali. To pa pravi prvo, hranjenje. Aha, sem dal primer, aha, kaj jest, kaj pol jest, kaj včeraj jest, kaj jutri jest, šla v trgovino, sam stalno kaj jest. Druga pravi, branjenje. O, tableti, flajšter, maska, ko to živali isto. Branice, non stop. Ne? Tretja stvar, spat. Ne? Jo, kak sem fajn spala, jo, ko me čaka, nekaj spet spati, jo, ko me čaka, nekaj spet spati. To je fizično spanje, duševno stanje, pa mentalno stanje, spanje, pa je spanje, ker človek v iluziji, ki v bluzi. Ker ve, da bi mogel na drug način živeti, pa hoče biti v nekih svojih problemih. Ravno zakaj? Zaradi ponosa, ker ne želi sprejeti nekih naravnih učenj, ki so jih ljudje nam dali na razpolago v različnih časih, v različnih globinah, od Jezusa Kristusa do svetega Frančiška, do Šrile Prabhupada, do Bhakti Tirtha Swami, do Krišne osebno. To je vse rezultat manifestacije ponosa, ki te pol skozi take leporcije, vidite, skozi viruse, skozi vladne manipulacije, skozi nezvestobo v familiji, te stiska v kot. In tisti, ki so vsaj malo ponižni, evo, prašate, poslušate, poslušamo, prašamo, testiramo. Tisti, ki pa ne, je pa treba, bo pa še treba za profesor Šiba, bo pa še tavkla. In najbolj boli, ne ko po te podari, ko udari po tisti, ki so ti dragi. Zato ne tega pustiti. Dolžnost sploh staršev, učiteljev, da zaščite domače svoje v obliki znanja, pravi nekdo, ki ni sposoben staršem, familiji napredovati, dvigati se v življenju, se pravi, zoreti osebnost, pravi, premisli, vpraši. Zdaj sem bil tak vesedanski prijatelj prišel k meni, pa je rekel, ti literaturo bi rad, malo razmišljamo o familiji, pa o ženi, v bodoče, izrazito inteligentno. To, tako da je to, verjamem, lahko nam veliko pomoč, da še četrto stvar omenimo, ne, to je pa tista četrta zadeva osebna, zdaj te rekli, pa čaki, ti si pa tega rešila, kao še, nisem tega rešen, ne moram tega reči. Četrta pa je v tem, kako se bomo praskali en z drugim. Zapravo pa je razmnoževanje. In prav, da kdorkoli samo teh štirih stvarih razmišlja, Andrej Pešec, čeprav imaš spričevalo osebno, čeprav imaš zdravniško kartoteko, čeprav imaš skoraj si imel kartoteko policijsko, čeprav si diplomiran in tak, pa imaš dve noge, pa mozak. To še ne pomeni, da si človek. To so aktivnosti, katere nekako vsaka žival jih obvlada. Brez da rabiš 20 let šolat za njo, pa naš v službo hoditi. No menih problemov, vse najdeš. A ste opazili bi to? Ne mi pa, poleg tega, da večinoma se s temi štirimi strmi ukvarjamo, je, da še pol življenja v šolo hodimo, pol tri četrt življenja hodimo v službo, ne, da nam pol ustane, ne vem koliko cajta, ker pa itak nameniš temu, aha, in je daleč od naravnega stanja duše, ki ga vsak od nas rabi, pozna ekstaza, blaženost, radost, sreča, ananda v sanskritu.
In tudi danes bo predavala Ananda Vrindavan, kar jaz, kadar jo vidim, ki je sproščena, zadovoljna, je res Ananda, blažena, srečna. In zato sem vesel, da imate tak lep okus za to, da lahko vsake tog časa kaj rečemo o vseh teh vsebinah. Tako da, evo, to sem želel danes par stvari izpostaviti. Prišli smo do 9. Sem upal, da bomo prišli do 40. Bo ostali še kakšna za katerega od naslednjih dni. Če so teme o ponosu pretežke za te lepe, krasne, praznične dni, povejte. Danes je glih dan čarovnic, pa sem rekel, lej, na dan čarovnic, pa dajmo nek bolj, sem malo čarovniško predaval na eno občutljivo temo. Vesel sem, da se niste skrili, pa da me niste blokirali. Na vse še, da ne bote mogoče kasneje. Podelite video še s kom, sploh s tistim, ki bi mu radi pokazali, da je ponosen. Dejte mu direktno na zid, mu ga pritisnite, da bo ja videl, lej, ne, malo se hecam. In če vam je to blizu, kar se počne, hvala vam, ker mi tako zaupate pri tem, da svoj dragocen čas posvečate poslušanju teh vsebin. Za fotofiniš bi pa rad podaril to, da je izredno inteligentno vsake tog časa si vzeti par minut za sebe, pomisliti, da vidim, kako sem ravnal v kateri situaciji. Samo refleksija, zelo važna stvar. Da se vprašaš, ej, kako sem v oni situaciji reagiral, ali bi lahko boljš, ali sem iz nivoja dobrote reagiral, ali sem iz nivoja ega reagiral. In eden, ki začne na tak način raziskovati, lahko zelo, zelo hitro menja ali pa potuje po planetih, je ena knjiga celo napisana, lahko potovanje na druge planete. Tudi lahko kakšen dan kaj v njej iz te knjige preberemo. In lahko začuti, se pravi, ko je ponosen, je na planetu kakšnem, ne, sicer drži se tako po konca, ampak je v planetu, ki se mu reče peko. Ali pa Atala je en izraz pekla v sanskritu, enega izmed njih. Jaz sem na bicikl, ki sem imel mali Atala. Sem se rekel, zanimivo, kje so ga pripeljali. Eden, ki pa je, se pravi, ki pa je hkrati odločen, samozavesten, na zdrav način, ponižen, je pa kjerkoli je, lahko je sred čudne situacije, v kateri smo se vsemi teh desetletjih na teh mesecih znašli, ampak bo živel v raju. Kako to ve? Ker bo jedel rajsko hrano, ker bo poslušal rajsko filozofijo, ker se bo družil z kraljevskimi ljudmi, ker bo imel poleg sebe neverjetne osebe in naša opcija pa je v tem, da si izberemo planet, na katerem bomo bili. Preko tega, da je tako, kjer se gre Breda, ko greš v gost, se slušalke zanimive, ko greš, ko si doma, da je glasba si drugo primerno, ko govoriš, da imaš zber, kaj bo vam priletel, ne, in uživi v vsem, kar počneš. Tako da, hvala vam za čudovit večer. Dobrodošli jutri zjutraj ob 7:30 na naslednjo lekcijo, potem zvečer ob 7:30 spet na naslednjo in pa že danes ob 8:00 na predavanje Anande Vrindavan. Na istem profilu bo prenos s prevodom v slovenščino, na profilu Ananta Vijay, da se bo pa prenos brez prevoda, se pravi v originalu. In pa še to, kdorkoli od vas bi rad literaturo ali pa tudi seminarje, kjer sem tudi zaradi tega, da se lahko še bolj tisti povežejo, ki imajo res želje, recimo ene stvari slišati, razumeti pa preučiti, ki so bili, niso bili vsi javni. Če bi kdorkoli rad jih poslušal, nobenih pogojev, draga ekipa, ni nikoli za dostop do ničesar. Samo pišite, rada bi ta pa ta seminar poslušala. Fino, če človek za to kaj pokaže, da super, krasno, če ne, vse ok. In si probite resnično te krasne dni, ko imate toliko časa za sebe. In jaz sem isto z vami v istem. In zato tudi take teme raziskujem, ker drugače tempo prehod. Dan polepšati in narediti en tak čudovit, intenziven teden ali pa mesec raziskovanja, akcije in pa sprememb. Tako da, hvala vam še enkrat, vse dobro do naslednjič in pa srečno.